Валя, за тук, кър смо с Дейо двигних, нали да вземамо паше два дни. За нами стъшили две текми, мама паше штир пред сабо. Всак дай смо мечкам бъл отруяни, ампак сдържат мо паше два дни 100% концентрация, че се прави да се набудо, непотребнено пак е догаяле. Кирис без дей ни било, а не? И тако не остане до конца. Вчери смо ме доле едно гала вечерио, сте били похвалени от представников ИБУ-я и не са достали. Председник ИБУ-я е похвалил на наш им външ труд им решенка хвала. Кам, го, го покажи. Уредо. За тази дел, tekmovalni del, za katerega skrbim sam, deluje približno 250 ljudi, ki so razdeljeni v različne skupine. Imamo skupino stadion, imamo skupino strelišče, skupino proge in pa tudi skupino redarjev in vseh, ki skrbijo tudi za gledalce. Večino dela je bilo postorjenega že v prejšnjih tednih, prejšnjih dneh, to se pravi, predni so tekmovalci prišli. Zdaj pa vsak dan po končanem tekmovanju popravimo progo, navozimo sneg na mesta, kjer je potrebno. Potem, ko je zretrakirano, se gre vsak dan okrog po progi, pregleda, če je kje kakšno kamenje, se pobere, če so igelce, storži, vse to, da se proga očisti in stadion se pripravi kot za samo tekmovanje že pred treningom. Zapravo vedno se že po samem treningu, tekmovanju, se strelišče pripravi v večini že za naslednji dan. Na mizo se nanese nov sneg, na tam, kjer tekmovalci ležijo oziroma stojijo, da je to popolnoma ravno, trdo. Potem je potrebno tarče vsak dan prebarvati. Tudi med samimi treningi, tekmovanji, vedno se tarče na novo prebarvajo z belo in s črno barvo. Zjutraj se namesti deke na strelska mesta in pa ravno tako tarče za nastrelitev iz papirja, ki se namestijo med dve kovinski tarči. Večina njih dela že od sobote, nekaj pa že več tednov. Res jim hvala za ves trud. Brez tako prizadevnih delavcev tekma nikakor ne bi uspela kot uspeva. Resnično še enkrat jim lepa hvala.